Hormuška ožina in najnovejši komentarji Združenih držav Amerike. Donald Trump pravi, da bodo Združene države Amerike prevzele varovanje te ožine, kar je nekoliko zapleteno, glede na to, da Iran verjame, da ima nadzor. Kaj bi lahko šlo tukaj narobe? Vse. Na koncu ta izjava predsednika Trumpa sproža več vprašanj, kot pa daje odgovorov, ko pravi, da bodo zaračunali pristojbino. To je v nasprotju s kritiko glede iranskih načrtov za zaračunavanje pristojbine. Zdaj bi to lahko bil pameten poskus predsednika Trumpa, da bi se norčeval iz celotnega sistema pristojbin, kot to pravi. No, če Združene države ne morejo zaračunavati pristojbin, potem tudi Iran ne more zaračunavati pristojbin. In to pomeni, da nihče ne more zaračunavati pristojbin. Ampak s tem Trumpu pripisujemo preveč zaslug. Morda to v tem primeru ni zasluženo, ampak na koncu je bil, veste, poskus spremstva ladij za varen izhod iz Hormuške ožine. Govorimo o tisočih mornarjev, ki so tam obtičali že več mesecev. In ta operacija je bila zelo hitro postavljena na stranski tir zaradi groženj Irana. Ampak zdaj vidimo s to postopno zaostritvijo med stranima, da morda Trumpova administracija meni, da je vredno nekoliko pritisniti na Iran glede vprašanja Hormuške ožine. Vendar je zelo pomembno, da vse spomnimo, da čeprav Iranci skušajo preusmeriti pozornost na Hormuško ožino, je jedrsko vprašanje tista glavna grožnja. In morda je njihov cilj preusmeriti pozornost od njihovega jedrskega programa, ki ga sodeč po satelitskih posnetkih skušajo obnoviti, čeprav je predsednik Trump trdil, da so bile vse njihove zmogljivosti uničene. Torej, morda skušajo obnoviti nekatere svoje zmogljivosti, toda ob vsej pozornosti usmerjeni na Hormuško ožino. Pozornost ni usmerjena na jedrsko vprašanje. Očitno je veliko pozornosti namenjene Hormuški ožini zaradi njenega vpliva na svetovno gospodarstvo in neposrednega učinka na zalivske arabske države. Vendar ne smemo pozabiti na glavno vprašanje, na glavno grožnjo, ne le za svetovno gospodarstvo, ampak tudi za države v regiji, vključno z Izraelom. In to je jedrsko vprašanje. In zelo upam, da pozornost vseh vpletenih varnostnih organov ni preusmerjena in da ne igrajo po iranskih notah. Višja dopisnica z Bližnjega vzhoda, Ariel Osaran, hvala za vse najnovejše informacije iz regije. Cenim vaše vpoglede in posodobitve. Hvala, Ariel. In zdaj, ko govorimo prav o tem, o vsem tem varnostnem dogajanju v regiji. Veseli me, da lahko pozdravim upokojenega generalmajorja Amosa Jadlina, nekdanjega vodjo vojaške obveščevalne službe v IDF, ki se nam zdaj pridružuje iz Karmel Jozefa tukaj v Izraelu. Generalmajor, najlepša hvala za vaš čas, zelo cenimo, da ste z nami. Izrael očitno zelo pozorno spremlja dogajanje, trenutno bolj kot opazovalec, medtem ko ZDA izvajajo napade na iranske cilje, iranski režim pa izstreljuje rakete in drone na več držav v zalivu. Toda iranska revolucionarna garda se trenutno izogiba Izraelu. Kakšna je vaša ocena trenutne iranske strategije? Mislim, da se moramo vrniti k junijskemu sporazumu. Memorandum o soglasju je zelo problematičen z ameriškega in izraelskega vidika. In Iranci izkoriščajo nejasno besedilo, ki jim je v bistvu dal nekaj pristojnosti nad Hormuzom in povezavo z Libanonom. In menijo, da je predsednik omejen. Noče se vrniti v vojno in oni dvigujejo vložke. Poskušajo vzpostaviti režim v Hormuzu, ki jim bo dal veliko prednost pri prihodnih pogajanjih, prihodnih dogovorih in ravnotežju moči na Bližnjem vzhodu. To se seveda postavlja v nasprotje z načinom, kako je dogovor razumljen v Washingtonu. In predsednik ni pripravljen sprejeti tega, kar počnejo Iranci. In vprašanje je, ali gre za situacijo brez dogovora, brez vojne, ali za neke vrste omejene napade na obeh straneh, ali pa za vrnitev v popolno vojno.
Mislim, da so bile možnosti za vrnitev v popolno vojno v zadnjih mesecih zelo majhne. Nažalost so se v zadnjih 3 dneh povečale. Ker tisti, ki sprejemajo odločitve v Iranu, zdaj čutijo, da imajo veter v hrbet in lahko narekujejo korake ter pogoje v Hormuški ožini. Tako smo najprej videli predsednika dati centkomu proste roke za povračilni napad. In potem danes popoldne ponovno uvaja obleganje iranskega pristanišča. Torej, nas to v bistvu vrača na obdobje pred Luzanskim memorandumom o soglasju. To je zagotovo zanimivo, še posebej glede na dejstvo, da po mnenju režima IRGC nadzoruje ta preliv. In kot smo že prej razpravljali v oddaji, je Iran strateško izjemno dobro opravil svoje delo, saj je preusmeril pozornost z jedrskega vprašanja na vprašanje o Hormuški ožini. Rada bi vedela vaše mnenje o tem, da sta bila Izrael in ZDA na začetku te vojne zelo usklajena. Ob koncu februarja s tisto brezprecedenčno skupno operacijo, ko so na začetku vojne odstranili vrhovnega voditelja in 40 poveljnikov, zdaj le nekaj tednov kasneje, se zdi, da je Jeruzalem izključen iz dogajanja, vsaj na prvi pogled. Namigujete, da bi se vojna lahko nadaljevala. Ali menite, da bi Izrael sodeloval, če bi se te vojaške operacije ponovno nadaljevale? Mislim, da Izrael nima zmožnosti, da bi samostojno na lastno pobudo ponovno začel vojno. Ampak Izrael se bo seveda pridružil vojni, če se bo zgodil eden od 2 dogodkov. Izrael bo napaden strani Irana na način, kot so bili v zadnjih 3 dneh napadeni Bahrajn, Kuvajt in Zair. Ali pa se predsednik odloči vrniti v vojno. In potem bo Izrael ponovno bojeval rame ob rami z Američani. Mislim, da ima Izrael samo eno rdečo črto, ki bo prisilila Izrael, da gre v vojno enostransko po izraelski pobudi. In to je v primeru, da bo Izrael z obveščevalnimi podatki ugotovil, da Iran izdeluje ali tihotapi jedrsko bombo. To je rdeča črta, ki bo Izrael brez dvoma znova popeljala v vojno. Ne vidim, da bi Iranci to storili v prihodnjih mesecih. Praktično na to zdaj ne gledajo več kot na način za preusmeritev pozornosti. Menijo, da je to njihova atomska bomba. To je največja vzvod, ki so ga dobili iz vojne in ga ne bodo zlahka izpustili. Kot smo že prej rekli, se zdi, da strategija, ki jo uporabljajo, za zdaj zagotovo deluje. Ampak spet, če se ameriški predsednik odloči za nekaj drugega in morda pride do telefonskega klica, bomo počakali, da vidimo, kako se bo vse skupaj odvilo. Generalmajor, ostanite z nami. Obstaja še ena pomembna zgodba, o kateri bi rada slišala vaše mnenje. Ko se posvetimo najnovejšemu poročanju o drznih načrtih za Mahmuda Ahmadinedžada v Teheranu. In domnevna prizadevanja v zadnjih letih, da bi nekdanjega voditelja trde linije oblikovali v obveščevalni vir za Washington in Jeruzalem. In da morda celo izbrali za možnega voditelja v primeru spremembe režima v Iranu. Zdaj naj bi ta prizadevanja dosegla vrhunec v dramatičnem poskusu, da bi ga iz Teherana, kjer je živel pod strogim nadzorom, preselili v izraelsko varno hišo v zgodnjih dneh vojne. A načrt se je izjalovil. Časopis New York Times poroča, da so ta prizadevanja vključevala tudi srečanje z vodjo Mossada Davidom Barneo na robu akademske konference na Madžarskem pred več kot 2 letoma. Še vedno je z nami upokojeni generalmajor Amos Jadlin, nekdanji vodja vojaške obveščevalne službe v IDF. Generalmajor, ta zgodba se bere kot filmski triler s številnimi preobrati. Kakšno je vaše mnenje o teh trditvah, da je Mossad več let pridobival nekdanjega trdorokega predsednika Mahmuda Ahmadinedžada?
In kakšno je vaše mnenje o vrsti obveščevalnih dejavnosti, ki so potrebne, da bi nekoga, ki je bil odločen uničiti Izrael, poskušali spremeniti v morebitnega sodelavca? Kaj menite? Mislim, da je bila celotna ideja o spremembi režima precej šibka. Poznam samo en način, morda dva, kako spremeniti režim. Eden je s prisotnostjo vojakov na terenu in z napredovanjem vse do prestolnice. Kjer želite spremeniti režim, kot naprimer Berlin 1945 ali Bagdad 2003. To ni bil načrt v zadnji vojni z Iranom. Nekateri so mislili, da bo likvidacija vodstva ustvarila pogoje. Mislim, da so nekateri mislili, da bodo Kurdi kopenske sile. In kot nam pravi New York Times, in nimam pojma, kako zanesljiva je ta zgodba, so pripravili tudi alternativo. In če se spomnite, je predsednik Trump na začetku vojne rekel, da so v Iranu različni voditelji in da je do spremembe režima že prišlo. Tako da po mojih izkušnjah, kot nekdani vodja obveščevalne službe pred mnogimi leti, zelo zaupam virom SIGINT, nekaterim tehničnim virom, zračnemu izvidništvu in pa mojemu zaupanju v obveščevalne podatke iz človeških virov. Kot je operacija, če deluje, legitimna operacija v zvezi z Ahmadinejadom, so veliko manj verodostojni kot druge dimenzije obveščevalnih podatkov. In obveščevalni podatki so osnova za operacijo, za strategijo. Torej, tega ne morete primerjati z operacijo s pozivniki v Libanonu, ki je bila tehnična, kibernetska, povezana s poveljevanjem in nadzorom ter inovativna ideja. V tem primeru mislim, da če je zgodba New York Timesa pravilna, bi jo morali veliko bolj preveriti z rdečimi ekipami in preveriti, ali je ta ideja sploh izvedljiva. Najlepša hvala, cenimo vaše vpoglede, kot vedno. Upokojeni generalmajor Amos Jadlin, najlepša hvala, da ste bili z nami v oddaji. Bilo mi je v veselje. Hvala, Benita.